Osrednja tema letošnjega dogodka, ki smo ga naslovili Zasebnost po snogu, se dotika vprašanja razmerja med zasebnostjo in varnostjo, ki se ob lanskih razkritjih lahko postavi tudi bolj radikalno kot razmerje med svobodo in nesvobodo. Edward Snowden je v božični poslanici, ki jo je objavila britanska televizija Kanal 4, pozval k koncu množičnega nadzora nad ljudmi po svetu. Otrok, ki se bo rodil danes, bo odrasel brez koncepta zasebnosti. Ne bo vedel, kaj pomeni imeti zasebni trenutek oziroma neposneto in neanalizirano misel. Zasebnost je pomembna, ker nam omogoča, da določimo, kdo smo in kaj želimo biti. In še dodal. Ali sploh in kako so Snowdova razkritja obsežna nadzora posameznikov v strani varnostno-obveščevalnih služb vplivala na pomen in dojemanje zasebnosti? Kako naj razumemo vse večje apetite policije po uporabi sredstev, ki omogoča skoraj vseobsegajoč nadzor posameznikov? Ali ga moramo tudi sprejeti? Imamo posamezniki sploh možnost vplivati na omejitev posegov države v našo zasebnost? Kako naj to storimo? Kje postaviti meje? Ali se je slovenska javnost, tako politična, strokovna kot tudi laična, v zadostni meri odzvala na dogajanje? Čemu pripisati morda preveliko apatičnost, konformizem in ne nazadnje, kdo je odgovoren za boj za zasebnost? Država, politika, vsak posameznik posebej? Na ta in druga aktualna vprašanja v povezavi z množičnim zbiranjem podatkov, ki naj bi nam zagotavljal večjo varnost, bomo iskali odgovore na današnji okrogli mizi. Leto 2013 ni bilo lahko za informacijskega pooblaščenca. Kar precej težkih zadev je bilo na naših mizah, ko smo odločali o tem, ali je poseg v zasebnost upravičen ali ne. Pravzaprav najtežji del našega posla zadnja leta zagotovo pregled zakonodaje v medresorskem usklajevanju, ko država, vlada želi zbirati in obdelovati vse več osebnih podatkov, včasih vse manj posluša informacijskega pooblaščenca, ko opozarja, zakaj pretirano zbiranje osebnih podatkov ni dobro. Lansko leto smo bili trde bitke s policijo, pa policiji zelo zaupam, predstavniki so danes tudi tukaj in imam fante in dekleta v policijskih uniformah neizmerno rada, tudi takrat, ko me ostavijo, ko vozim prehitro. Ampak informacijski pooblaščenec je tu zato, da tudi ali pa predvsem policijo opozarja na to, da moderne informacijske tehnologije niso za uporabo kar vse vprek, da to ni nekaj, kar je na razpolago na trgu za ne tako veliko denarja, skratka igračke na trgu kar nekaj, ne? Da omenim trojanske konje, MC Catcher, droni bodo kmalo leteli nad našimi glavami in gledali in poslušali, kaj počnete. Skratka, veliko krat pravim, da tudi ko nekdo ima pištolo in orožni list, to še ne pomeni, da ima dovoljenje za ubijati. Pri modernih tehnologijah je zelo podobno. Ja, so na razpolago. V njih ni več misije nemogoče, vse se da. Ampak pri posegih v zasebnost, predvsem pri organih pregona, je treba te tehnologije omejevati s strogim nadzorom, predvsem pa policijo, ministrstvo za notranje zadeve, tožilstvo in ministrstvo za pravosodje vsakič, ne samo enkrat, ampak 10-krat vprašati, zakaj res to potrebujete. In pri tem sem neskončno tečna, vem. Ampak sem z razlogom. Na današnji okrogli mizi bomo seveda govorili o marsičem, tudi o tem, kaj počne policija, česa ne bi smela, o varnostno-obveščevalnih službah, o tem, kaj se je zgodilo po razkritjih gospoda Edwarda Snowdena. Jaz sama pravim, da razkritja tega gospoda prinašajo mnogo dobrega. Predvsem eno stvar. Združene države Amerike in partnerske države, ne, te največje države, najmočnejše države, ni največja, najmočnejša pa je na svetu, da je Edward Snowden to državo postavil pred pozicijo, ko ne more več reči, ne, tega ne počnemo, torej zanikati ne more več, zdaj more razlagati javnosti. Zakaj ta vseobsežen nadzor? In zato je to razkritje, oziroma ta razkritja, se vsak dan slišimo za kakšnega novega, so tako zelo pomembna. Nihče me ne bo prepričal, da varnostno-obveščevalne službe lahko počno vse, kar hočejo.
Jaz nočem biti tisti prebivalec planeta, ki je kolateralna škoda zaradi tistih 5% ljudi, ki planetu in družbi delajo škodo. O teh stvarih se bomo danes pogovarjali in leto 2013 je bilo v znamenju Edwarda Snowdna in v Sloveniji je bilo tudi v znamenju debato okrog tega, kaj sme početi slovenska policija in posledično seveda tudi varnostno obveščevalna služba. Za začetek čisto eno tako vprašanje za prav vse udeležence, na kratko povejte, kako si vi predstavljate življenje po Snowdnu? Ali smo zasebnosti izgubili? Ali bodo vsa ta opozarjanja, vsa ta opozorila, ki jih danes slišimo po medijih, tudi strani predstavnikov kakšnih držav, od naše nismo slišali še nič, ne, žal, ali zdaj samo veliko govorimo, pa se spremenilo ne bo nič, ali vendarle menite, da so razkritja Snowdna tako pomembna, da bo treba razmišljati o spremembah? Profesor Ribičič, kaj menite vi? Ta razkritja pozitivna, da so ta razkritja pozitivna in da vodijo do neke vrste streznitve. Jaz se čudim, da so ljudje, ki razkrijejo nekaj, kar priznava zdaj celotna svetovna javnost, pa tudi tisti, ki so krivi za protiustavno in protizakonito delovanje, da sedijo v zaporu in da so preganjeni, da se morajo skrivati, čeprav so razkrili nekaj, kar je treba popraviti, da bo skladno z ustavo. Škandalozno je, da smo odkrili, da obveščevalne službe prisluškuje. Jaz mislim, da to je bil škandal, da je Snowden to razkril. Malo šalo na stran. Dejstvo je seveda, da pač to, kar je on povedal, ni nič novega. Kar je novega je... Za vas ne, zame je bilo pa precej nove stvari. Kar je novega je, mogoče smo že malo pozabili vsi skupaj, Evropski parlament se je ukvarjal kar nekaj let za enim projektom, raziskavo, preiskavo, tako imenovanega projekta Echelon. In zdaj smo ugotovili, da projekt Echelon je preživel v nekih novih imenih, Prizma in tako dalje. To je seveda bil globalna zgodba, imamo poročilo Evropskega parlamenta, ki dejansko opisuje točno to. In vsa ta tehnologija, način delovanja, ta skupina, tako je ona pet oči, ima korenine globoko tam v 60-ih letih in kar je novega, je pač vsa ta ogromna količina, množica vseh tih podatkov, ki so na razpolago in seveda obveščevalne službe imajo velike težave na eni strani, ko to procesirajo in seveda se odpirajo upravičeno te dileme, predvsem po tako imenovani kolateralni škodi. Kar se tiče te ustavnosti, jaz seveda ne bi želel polemizirati z ustavnim pravnikom, ampak spremljam te debate v ZDA. V ZDA še čakamo, kaj bojo oni povedali, ali je to tudi bilo ustavno ali ne. Imamo do sedaj dve pravni, bi rekel, praksi na dveh sodiščih. En sodnik je potrdil upravičenost tega, drug je dvomi, ali je bilo to zakonito oziroma ustavno in seveda slej ko prej mislim, da bi vrhovno sodišče ZDA povedalo svoje. Mogoče toliko odgovoril. Če vas prav razumem, vi sprememb ne pričakujete. Če bi bilo leta 60 tako, sam da je danes malo več podatkov, ne bo pa še leta 2014 pa leta 2020. Danes je bral izjavo evropske komisarke, mislim, da je na današnji dan tudi v kontekstu tega dneva bila objavljena in nekako je sklenila, da ugotavlja, da evropske vlade morajo zagotavljati varnost osebnih podatkov svojim državljanom. Nekako v tem kontekstu je sklenila. Torej, jaz menim seveda, da nas čaka tukaj delo, da bo treba neke poteze potem, da je treba nadgraditi sistem tudi v Sloveniji z vidika, kako nadziramo te službe, na kakšen način se ti podatki izbirajo. Seveda hkrati tisto, pa kar je tudi bilo lepo prikazano skozi ta film, ali mi svoje državljane dejansko osveščamo, da največ osebnih podatkov pa razkrivajo sami. In zdaj, če še eno zgodbo mogoče povem za nazaj, kolegi recimo z kakšne večje države, obveščevalne službe danes razmišljajo, ker je bilo vprašanje tudi v prihodnosti, kako bojo oni zaščitili svoje bodoče agente, ker njihove mamice danes objavljajo vse na Facebook. Torej, in to bo postalo čez 15-20 let operativ z obveščevalne službe in vsa njegova zgodovina, vse kar je počel, bo na Facebooku, oziroma je na Facebooku danes, ali pa na drugih omrežjih. Tako da, seveda, ne, je tu ogromno enih vprašanj, jaz mislim ogromno enega dela, tako da za civilno sfero, za politično sfero, kako tudi bom rekel, da strokovno javnost, da o tem razpravljamo in pozdravljam ta dogodek, ker mislim, da je točno temu namenjen in da iščemo neke rešitve. In jaz mislim, da to je proces, ki bo trajal, tukaj ni konca, ne, to ni zmagovalca, jaz mislim, da bo skozi treba neke stvari nadgrajevati, dopolnjevati in imeti to zavedanje, da pač to se dogaja, se bo dogajalo,
ali smo mi pripravljeni, ali imamo vzvode, da to, da minimaliziramo možnost nekih zlorab na tem področju. Gospa Tatjana Bobnar, policija bi tudi vse to, kar ima NSA, ne da, zagotovo. A se motam? A Trojanci bodo ali ne bodo? Absolutno, seveda policija ni zakonodajalec. Dejstvo je, da seveda boj proti resnemu kriminalu in sprememba in razvoj tehnologije sta gotovo dva vzroka, ki zahtevata nekako od policije, da se na to ustrezno odzove. Tendenca kriminalnih združb verjetno ni potrebno biti prav izobražen, kar se izvrševanje kaznivih dejanj tiče, je pač takšna, da delujejo zelo zaprto z razdeljenimi nalogami, zelo zaupno, med seboj izmenjujejo informacije in seveda naša družbena odgovornost pravzaprav je, da opozarjamo, do kakšnih problemov prihajamo in kateri so tisti prava orodja za reševanje teh problemov. Rešitve seveda v zakonu sprejema zakonodajalec. Vi pa predlagate? Absolutno. To, kot sem že rekla, je naša odgovornost, da predlagamo in stvar seveda javnega diskursa, strokovnega diskursa, ki tudi sedaj poteka ob spremembi zakona v kazenskem postopku, je, kakšne rešitve se bodo sprejele. In ta zgodba, pravzaprav osnovno zgodbo, ocenjujem kot eno pozitivno zgodbo, ne glede na, bom rekla, problem in razsežnost, katero ima, kajti odpira vprašanja, do katere meje lahko grejo državni organi pri zagotavljanju varnosti. Gre pravzaprav za iskanje neke družbenega soglasja, neke družbene pogodbe, v tem smislu, koliko riskiramo zasebnost za zagotavljanje varnosti. Pripričana sem, da se vsak od nas zelo dobro počuti v tistem okolju, kjer je varovana in zasebnost in kjer je toliko, kolikor toliko tudi varen. Se pravi, iskanje tega ravnovesja je tisto, kar pravzaprav v policiji zagovarjamo. Ne na vsak način za učinkovitost. Kajti učinkovitost v bistvu ocenjujemo v smislu odzivne in pa visokostrokovne policije, ki zagotavlja javni red in mir s spoštovanjem prava in z minimalnim posegom v človekove pravice. To ste zdaj zelo lepo povedala. Trojanci bodo. Kot sem že rekla, stvar diskusije. Zadeva je odprta. Noče povedati, pišu, kaj noče povedati. Taka sem. Katja je profesorica kazenskega prava, to je seveda represivna zakonodaja, ampak vendarle profesori razmišljate tudi o zasebnosti, to me zveseli, tudi svoje študente učite o tem, kaj vi mislite o razkritih Edwarda Snowda. Kaj bo to pomenilo za življenje v prihodnosti vas, vaših otrok? Najprej moram reagirati na to kazensko pravno. Bolj ko hodim po svetu, pa spoznavam svoje kolege kazenske pravnike, bolj vidim, da je to ena taka zelo zgrešena percepcija. Večinoma so izjemno liberalni, to je zelo ravno obratno, kot bi si človek mislil, da se s kazenskim pravom ukvarja ljudje, ki so radikalni. Radikalno na strani pregona, rečemo tako. Zdaj, prva stvar, zame je bilo to zelo zanimivo, seveda na intuitivni ravni, če lahko pritrdim gospodu Črncu, ne? A vas lahko dalje kličemo, dovoljte, da ga si bomo vsi jezik polumili? Vsi na neki ravni vemo, da se je to dogaja. Smo videli v filmih, smo redali nekaj obstajati, ampak to, kar smo mi študentno vedno znova dopovedovali do tega trenutka je, država ni več vaš glavni sovražnik. Vaši glavni sovražniki so zasebniki, so korporacije in tako naprej. Ampak te dajo podatke policajem, ko varno smo vrščevali služba? Ja, to pa moram zdi čudovito javno-zasebno partnerstvo. In zdaj, to je spet en top, spet država je, država se je pojavila spet kot ta glavni nadzorni mehanizem. Po drugi strani se pa pojavilo vprašanje zame, kje je zdaj razmerje med varnostnim pa kazenskim. Čudno, da se policija čuti, nič ne moramo narediti, pogledajte, kaj oni se delajo, mi pa ne smemo. Dejansko je kazensko pravo ta hip še najbolj omejujoče. Z razlogom. Na srečo. Ampak kaj nam to pomaga, če imamo mi cel kup obvodov, te zakonodaje. Terorizem je kaznivo dejanje. Cela retorika, war on terror, pa pravi, da ni kaznivo dejanje, da je to nekaj drugega, zato moramo uporabiti druga sredstva. Zame je terorizem kaznivo dejanje in treba ga obravnavati znotraj kazenskega prava. Se pravi, to, kar mene skrbi, je ta obvod, ki ga delamo, se bo to vse mimo pravno. To, da razpravljamo o tem, je to protiustavno. Pa mislim, kakšno je to sploh vprašanje? Je to, kar dela NSA protiustavno? Zdaj imamo pa cele, to je vprašanje, ki očitno je pravno, hkrati pa v ta diskurs sodira popolnoma neka druga retorika, nek drug politično, rečemo, varnost, jezik, ki v bistvu s pravom nima, ki je dosti pravo. In pravo včasih klone na tem. Vuk razmišlja, veliko razmišlja, razmišlja digitalno. Varnost proti zasebnost. Veliko krat smo slišali zdaj v izvajanjih predhodnih štirih kolegov. Kaj ti misliš o tem?
koliko varnosti bomo dobili, da se odpovemo, ne vem, kolikšnem modelu zasebnosti pravzaprav se moramo odpovedati. Shoot us. Torej, tisto, kar me tu zanima in do neke mere zabava pri razmisleku o logiki Snowdenovih razkritij, je ta rima z ne vem, fundacijskim mitom o nastanku te države. Duhovito mi je, da ko razmišljamo o Snowdenu, pozabljamo na afero B, ki so jo pole eni pojmenovali afera JBTZ, ko imamo enega žvižgača, ki je začutil neki moralni imperativ, združil se z mladim predstavnikom medija in je uspel torej kljub takrat zelo koherentno vzpostavljenim pravilom nadzora in zelo kvalitetnim kazensko-pravnim zakonodaji, vseen prodret, torej grobi prekršek, ful, fako, nevalj, bad, ne, je celo dobil se in tako naprej, je pa vsem šel naprej pogumno in to je, jaz mislim, da zapisano nekje globoko v DNA te populacije, razen če ni. To je mali problem s konformizmom, right, da nastaja skozi čas. Dobro, razen tega intelektualnega okvirja, ki ga Slovenija nekako lahko ponudi svetu za razmislek o logiki Snowdenovih razkritij kot o nekem začetku dobrih reform in nekih slabih zakonov in pravil, ne, je tu še to vprašanje, ki ga ponujaš. Mi smo zdaj pred druženjem si izmenjali nekaj linkov in med njimi je članek od onega groznega Morozova, enega Belorusa, takega trola norega, kjer je zelo pedantno razložil v daljšem članku v MIT Technology Review ravno to, kako je vsak pogovor o privatnosti nasprem terorizmu pravzaprav pogovor o svobodi ali nesvobodi. In jaz moram soglašati s tem človekom, s katerim mi je zelo težko se strinjati, drugače v life, ker je grozen je. Mislim, da je vredno se zamisliti nad tem okvirom, ki ga ne nazadnje v tej svoji zadnji knjigi, ta tvoji idoli in moj tudi Bruce Schneier navaja, ko opisuje družbo kot ekosistem, v kateri imaš družbotvorna dejanja, imaš pa tudi sebična ali parazitska dejanja interesnih skupin. In če pride do tega, da ena ali druga ali tretja interesna skupina zadominira, kot se je zgodilo z varnostnim aparatom v ZDA, potem ima družba problem z obstojem. Ekosistem se ne more perpetuirati, ker imaš skupino, ki svoje interese nadreja, kako se reče, interesem skupnosti. And game over v tem smislu, oziroma potem se družba mora zadiniti, ok, imamo problem z enim playerem, on player narobe. To bi lahko bil idealen svet. Andrej, mi da se vsak dan skoraj pogovarjava o tem, kaj Snowden razkriva, ampak ne vem, če sem ti že kdaj vprašala, kaj pravzaprav ti misliš o ti osebno, kot človek, ne kot moj namestnik, o Snowdenovih razkritjih in kje ti vidiš prihodnost, se pravi življenje po Snowdenu. Jaz mislim, da smo v bistvu šele na začetku. Ne? Šele na začetku debata zasebnosti, o tem, kako zasebnost v bistvu, kakšna je relacija zasebnost in svoboda, kakšna je relacija zasebnost, svoboda, demokracija. Stopno slišimo na ulici, če ko vprašaš, ti kje mladi zasebnost, tudi mladi, ne, si nima kje skrivati, to sam v ozadju tega je v bistvu to, da nikoli še nismo razmišljali o tem. Ne? Velika večina populacije si nikoli ne vzela 5 minut časa, da razmišlja, kaj sploh je zasebnost in kaj mu pomeni. Ne? In mislim, da smo še na zelo, zelo dolgi poti, ko v bistvu gotavljamo, da zdaj kar enkrat se je pa začelo toliko podatkov ne zbirati, tehnologija še tako naprej, da v bistvu taka razkritja kot je Snowdenova v bistvu rušil ta gradualizem poseganja v našo zasebnost. Ne? In nekrat nam zelo slikovito pokažejo, kje smo pravzaprav se znašli. Ne? Morda bi bolj to začutil, če bi nas recimo pri parkiranju pred trgovskim centrom kamera opozorila, parkirali ste pred črto, prosimo, popravite vozilo. Ali pa kaj podobnega, gospod Tomšič, vaše priljubljeno pivo, tretja vrsta, desno, polica 4. Ne? Morda bi takrat bolje dojeli, kako delati smo prišli. Ne? Ta gradualnost spremenja v bistvu ta, ki nas pravzaprav ovira pri tem, da razumemo, kam pravzaprav prosimo. Prosimo pa v neko družbo, kjer nam lahko, če jo ne bomo pravilno razumeli, diktirajo naše življenje, algoritmi in podatki in naši profili. Ne? Ko bodo odločitva nas sprejete na podlagi statistik, ne sploh na podlagi naših podatkov, ne? Vi ste pač skupina C in za vas velja to, vi ste upravičeni do tega pa niste. Ne? In takrat bomo verjetno v neki družbi, v kateri nosimo se živeti. Ne? Hvala, ja, zdaj omenil si ne bihte, ne? Mogoče samo en ni anekdota, no, se je resnično se zgodilo v Združenih državah Amerike, ko sem bila del te skupine, ki je
bila na misiji ugotoviti, kaj pravzaprav NSA dela z podatki državljanov Evropske unije. Ko smo prišli v Belo hišo, je na začetku začel en gospod razlagati. Veste, v Združenih državah Amerike je veliko tornadov in orkanov in mi preverjamo čisto vse možne podatke, zato da bomo znali predvideti, kam bo tornado šel in kaj bo naredil. No, čisto podoben je, veste, pa za NSA. Mi rabimo vse, zato da bomo našli tiste, ki delajo družbi škodo in vse s čistom padane, saj kaj je. Ne primerjati človekovih pravic s tornadi in orkani, ne gre to skupaj, no. Toliko sam za en intermeco. Andrej je omenil argument, nimam česa skrivati. Velikokrat ga slišimo od ljudi, tudi na Twitterju me, ne, Pirčoka, kad te žiš, v meni ne imajo kar vse, jaz nimam kaj skrivati. Ampak, a se kdaj vprašate, ali je ta argument res pravi, ali res nimate kaj skrivati? Jaz vsak mu rečem, pet se enak potrebno s tobi sprehajati, če nimaš kaj skrivati. Enkrat je en profesor, mislim, da bi Daniel Solov z Georgetown University delal članek o tem argumentu, nimam česa skrivati, ne delal. Raziskoval je pravzaprav življenje ene gospe, ki je vse skozi trdila, da nima česa skrivati. In na koncu, ne, kakšna je bila ugotovitev, ta gospa je imela prazno življenje in res ni imela kaj skrivati. In pa se je začela sakirati zaradi tega, ker nima kaj skrivati, ker je profesor pokazal, ne, kaj, kam ta argument pripelje. Katja, vi razmišljate tudi o tem argumentu. Argument nimam česa skrivati. A res je to dobro, je to slabo, to drži? A vi kaj skrivate? Upam, rekla zdaj, glede na to, kar ste povedali. Ta argument me vedno razizime. To je nekaj, kar... Hkrati pa tudi, sama sem tudi brala za ta članek profesora Solova, in tudi njemu ni, zelo težko je zdaj pokazati točno tri ključne točke, zakaj ta argument ne drži. Ne? Ampak seveda ne drži na več ravneh. Prvo, kar je, zasebnosti nimamo zato, ker nočemo ničesar krivati. Zasebnost imamo zato, ker imamo pravico živeti lastno življenje. Ne? Se pravi, ne zato, ker ne bi smeli ničesar skrivati v tem smislu. Se pravi, druga stvar, ki se meni vedno postavlja, a je sploh to res prava dilema? Zasebnost pa varnost? Pa nadzor. Že s tem, ko pozicioniramo te dve stvari eno proti drugi, se zdi, da eno, če zmanjšamo eno, drugo narašča in obratno. Mislim, to je zame efektivna izbira. Sploh ni nujno. Ne. Varnost se lahko dosega s številnimi drugimi načini, ne samo z nadzorovanjem, ne samo z izgubo zasebnosti. Tudi že tle je po moje napaka, sploh, ko zastaviš neko vprašanje v tem smislu dileme, že v bistvu usmiraš mišljenje, kako bo šlo naprej. To moja ta dilema, mislim, naravno. V tem argumentu lahko še kaj več rečemo, ampak mogu da vseeno nam še bomo drugo besedo. Hvala, Katja. Bili ste direktor varnostno-obveščevalne službe, verjetno zelo dobro poznate tudi prakso v tujini. Preprosto vprašanje vam bom zastavila. Zakaj NSA ni uspela preprečiti napada na dvojčka v New Yorku? Pri takšni obdelavi podatkov tega niso bili sposobni narediti. Zakaj? Če mi dovolite, bi najprej malo zastavil zadevo v širši kontekst, bom pa seveda takoj tudi odgovoril na to vprašanje. Torej, vprašanje in dileme, svoboda, varnost, zasebnost, ali je to dilema ali ni, jaz te pač govorim, pa o tem nekako komuniciram, da seveda ustrezano teže obeh je tista prava pot. Ali je debata o zasebnosti danes debata v Ukrajini, ki je manj kot 500 km dalje nad nas? Ali je v Siriji, ki je blizu nas, to so zunanje meje Evropske unije, ali recimo v Libiji, v Egiptu in tako dalje, ne? Ukvarjajo se z bazičnimi varnostnimi vprašanji. Ne? Torej, če ni varnosti, tudi zasebnosti. Ne? To je eno taka širši okvir. Druga zadeva, vprašanje nacionalne varnosti in varnosti. Torej, ali smo v vojni, ali imamo varnostno vprašanje, ali imamo nacionalno varnostno vprašanje. In ta dilema o terorizmu. Ne? Jaz sem vesel, da v Sloveniji mi nismo padli pod euforijo po 11. septembru 2001 in šli v neko spremljeno zakonodaje, kar se je dogajalo v številnih državah. In Američani so takrat spremenili terminologijo, oni niso bili več, to ni bila grožnja varnosti, terorizem, ampak nacionalne varnosti. In posvojili so terminologijo, ki jo uporablja Izrael že mnoga leta. In oni imajo to dilemo, torej obstoj države, torej grožnje, teroristične grožnje, so nacionalno varnostno vprašanje, torej uporabljamo vse inštrumente nacionalne varnosti. Torej, dosti širše kot samo policijo in kazensko zakonodajo. In zdaj, tudi kar bo dober epilog tudi v ZDA, bo, da NSA je zdaj prvič predložila dokaze, ki jih je dobila v tekom spremljanja teh, po teh svojih predpisih, v kazenski spis,
v primeru enega terorističnega osumljenca in vprašanje, kako se bojo ameriška sodišča odzvala do tega, kajti to je tudi ena ključna ločnica, o kateri smo se predotaknili, torej med tem, kaj se dogaja z dokazi pridobljenimi strani obveščevalnih služb pri tako imenovanem vprašanju nacionalne varnosti in na drugi strani s policijskimi dokazi, da imamo tako reč pri varnosti delima. In če se vrnem, zdaj mogoče to malo širše, in če se vrnem nazaj k vprašanju, torej zakaj ni preprečila in kaj je Snowden razkril oziroma in seveda ne bom jaz advokat ZDA, jaz sem daleč od tega, da bi bil njihov advokat, to je nekaj drugega, v en drug kontekst zadevo postavil. Ne? Torej, Američani so seveda na veliko spremenili zakonodajo, tako imenovani patriotski zakon, ki je bil večkrat amandmiran teko zadnjih let in posledice tega so kaj? Ok, številna, ogromne količine podatkov, razkrite v javnosti in tako dalje. Ampak, vprašanje, koliko terorističnih napadov je bilo v ZDA po 11. septembru zunanjih, brez tako imenovanih homegrown terorizem, torej nekih podobnih kot je bil tisti 11. septembra. 3000 mrtvih, neka euforija, posledica, ne? Torej neka povezava, seveda to ne opravičuje vsega tega. Ne? In še ena zadeva, jaz bom zelo vesel, ko bomo dobili podatke, kaj se dogaja na Kitajskem oziroma kaj počnejo Kitajci. In o tem se že kaj piše, kaj počnejo v Rusiji recimo. Ne? In seveda, zasebni sektor, za katerega osebno menim, da je daleč največji problem, tudi v tej državi. Kdo pa v tej državi, katera firma ima trojanca, ali ga lansira, ali ga nabavlja, ali pa kakšna druga taka, bom rekel, para državna inštitucija. To je ena taka dilema, o kateri spoh ne vemo, imamo inštrumente, kako to se skupaj nadzirati. Kar se tiče pa preprečitve samih napadov, ta študija, ki je bila narejena, torej v kongresu ZDA, Bipartisan, je nekako pripeljala zgodbo tako daleč, da so povedali, da so imeli en kup enih indicov, enih podatkov, mini podatkov, ki niso bili dobro povezani, službe niso dobro sodelovale med seboj in zaradi tega seveda je prišlo do tega, da so, bom rekel, spregledali. Zdaj, če pustimo seveda teorije o zarote na strani, ki so številne teorije zarote na zrako. Če preverjamo tisto študijo, je to dokaj, dokaj dobro zapisano. In to je pa zdaj ta paradoks. Snowden in razkritje njegova so tudi paradoks oziroma rezultat reforme obveščevalne skupnosti ZDA. Kaj se je zgodilo? Oni so takrat naredili nove mreže, povezali so NSA, CIA in sve te službe dosti bolj med seboj, povečali število ljudi, ki imajo dostope do vseh tih podatkovnih baz, več kot kadarkoli prej zgodovini, in Snowden je bil eden izmed teh. Ne, on je bil eden izmed 1,4 milijone ljudi v ZDA, ki ima top secret clearance, torej največji dostop do tajnih podatkov. Kar že po samem verjetnostem računu, da bo nekdo zažvižgal, da tako rečemo, ne, mislim, da je dokaj precej zadeva realna in ne pozabimo še, da smo imeli leto oziroma dve nazaj pred tem tudi Manninga, torej vojaka, ki je pa seveda razkril podobno zadevo, bom tako rekel, ne, te depeše, ki so kazali, kako globoko se te stvari počelo. Torej, jaz pač tukaj povem, to je vprašanje realnosti, real politike, jaz mislim, da je to dobro, da si to ve, da zdaj imamo to zavedanje in na drugi strani, jaz mislim, da je ključno, da se o tem pogovarjamo in da prilijemo to debato do najnižjih nivojev, hkrati pa seveda, da se ne bojimo ali pa da ne strašimo ljudi, ker jaz mislim, da to ni potrebno. In še vedno damo na vago, torej klasična vprašanja varnosti in Slovenijo uživamo to varnost in to je naš velik privilegij za razliko, recimo, kot sem rekel, manj kot 500 km daleč je Ukrajina ali kakšna druga država. In danes sem bral eno študijo, da recimo v Bosni in Hercegovini pač tudi Oxford Analytica ocenjuje, ne, da če ne bi bilo mednarodne skupnosti, vprašanje, kaj bi bilo sodržavljeno. To je pa 20 km plus odaljeno od naših meja. Kaj pa Slovenija? Dvakrat je bila na ustavnem sodišču zahteva za oceno ustavnosti o zakonu o Sovi glede prisluhov, ki jih Sova izvaja na mednarodnih zvezah. Dvakrat ustavno sodišče ni zmoglo poguma, ne vem česa, da bi meritorno presodilo, ali je to v skladu slovensko ustavo ali ne. Profesor Ribičič je bil eden tistih, ki je napisal ločeno mnenje. Kakšno je vaše mnenje danes? Ste ga kaj spremenili ali še vedno mislite, da so prisluhi na mednarodnih zvezah neustavni glede na slovensko ustavo? Ja, seveda, jaz sem prepričan, da so neustavni. Argument, da sem takrat navedel, takrat je pri tej drugi zadevi informacijska pooblaščenka dala zahtevo. Ne, s tem je tudi pokazala, da bi znala delati še kaj drugega razum tega, kar dela danes, to ne mislim na to, da se je upala jeti v Sovo pogledati, ali spoštuje ustavo ali ne spoštuje ustave. Jaz ne bi rekel, da to vprašanje ustavnosti ni relevantno, je to moje zelo relevantno. Ustrajam pri tej tezi.
Ustava mora veljati seveda tudi v vojni. Mi vemo, da so Američani niso slučajno razglasili vojne s terorizmom, zato da bi veljali drugi standardi, kot veljajo v miru. Pri nas marsikdo meni, tudi na ustavnem sodišču nažalost, zato, da v krizi, ekonomski krizi, je treba ustavo razlagati drugače, ne tako kot je napisana in zamišljena. Moram pa seveda reči tudi malo kritično do gospe Pričeve, da podcenjuje ti dve odločitvi ustavnega sodišča. Jaz sem res se zavzemal za drugačno odločitev. Ustavno sodišče zlasti v drugi zadevi bi lahko dalo odločbo, ki bi jo imenovali interpretativna odločba, bi dalo ustavno skladno razlago zakona o Sovi. Vendar to zavrženje, do katerega je prišlo, vse veste, logika zavrženja je, da se vsebinsko ne odloča. Mi to vrsto zavrženja v teoriji imenujemo meritorno zavrženje. To seveda nekaj v rednem sodstvu me gleda predsednik Vrhovnega sodišča. Kontradikcija. Kontradikcija na objektu ne gre skupaj enostavno. V ustavnem sodišču imamo 5-6 takih zelo znamenitih odložb. Začel se je z prodajo orožja Izraelu, pa z preletom avionov čez naše ozemlje proti Srbiji, proti Kosovo in pa ti dve odločitvi o Sovi. In zdaj, ker vem, da moram biti kratek, bom sam povzel, kaj je reklo v tem meritornem zavrženju ustavno sodišče. Reklo je, da se lahko ta možnost, da direktor Sove pooblašča nadzor nad mednarodnimi zvezami, lahko nanaša samo na zunaj državno območje, da se lahko nanaša samo na zadeve, ne pa na konkretnega posameznika, da lahko gre tukaj samo za spremljanje komunikacije med dvemi tujimi komunikacijskimi priključki. Tako se ne smeta biti konkretna? Ja, ne smeta biti konkretna, potem pa te, ki so, morajo biti v tujini, ne? Ne eden Sanaderov, eden Janšev, ne? To najprej nekaj tudi pomeni. In da ne smejo biti osredotočeni, ne? Ta nadzor ne smije biti osredotočen na konkretnega posameznika. Ne? To seveda ne pomeni, da konkretnega posameznika ni možno prisluškovati. Ne? Samo je zato potrebna sodna odredba oziroma v konkretnem primeru pač odločitev predsednika Vrhovnega sodišča, ki pa seveda te odločitve ne bo dal, še zato ne bo zelo resnih opravičenih razlogov in če ne bodo spoštovani pogoji, ki so določeni v zakonu o Sovi. Zdaj, kakorkoli, jaz se zavedam, da je ustavno sodišče naredilo premalo na tej zadevi, jaz se zavedam, da bi moral biti zakon o Sovi konkretnejši. Nekaj poskusov od teh dveh odločitev ustavnega sodišča so bili, pa so se ustavili na sredi poti. Tako da bi se upal ta trenutek reči, da Sova ne dela v skladu z ustavo. In da je seveda to slabo. In samo še eno stvar bi rekel, seveda, Vrhovno sodišče Združenih držav Amerike bo vedelo, kaj je v skladu z ustavo in kaj ni. Ampak se našla pogleda je stvar nekoliko drugačna. Omenil bom samo en primer. El Masri. Šlo je za to, da so zamenjali El Masrija z Al Masrijem. Je bil turist, ki je iz Nemčije prišel v Makedonijo, v Skopje in je bil tam aretiran, predan ameriškim agentom, ki so ga odpeljali v Afganistan, da tam zatiševali nekaj mesecev, potem so ga odvrgli v Albaniji, na meji z Makedonijo. Zato je bila Makedonija, seveda, Evropsko sodišče težko obsodi Združene države, obsodila je Makedonijo zaradi te aretacije, zaradi te predaje in z vidika naše ustave, pa celo z vidika Evropske konvencije za človekove pravice, ki določa samo nekaj minimalne standarde, ki jih je treba spoštovati od tukaj pa do Moskve, Ukrajine, če hočete, tega vidika so te stvari seveda protipravne zadeve. Zdi se mi pa, da ta koncept v Združenih državah Amerike ne more zdržati. No, saj jaz navijam, da ne bi zdržal ta koncept, da se lahko na ameriško ustavo sklicuje samo tisti, ki je na ameriškem ozemlju.
Vi pogledajte to, kar se dogaja okrog otoka Albeduza v Italiji. Ko pridejo begunci na italijansko ladjo, ki jo varujejo italijanski vojaki, in če z njimi ne ravnajo v skladu z Evropsko konvencijo, bo zato obsojena Italija, in je že v konkretnem primeru bila obsojena. Pa gre za tujce, neevropejce, ki niso nikoli stopili na evropsko ozemlje. Ja, če tukaj ne bomo dveh konceptov... Ja, diametralno nasprotna koncepta sta si, evropski in ameriški. Hvala, profesor, za ta razmišljanja. Damir, moram vam žogico vrniti, da se vam je kdaj zatresla roka, ko ste podpisovali odredbe za prisluhe na mednarodnih zvezah? Ta sintagma stresoča roko se mi zdi nekako prenapihljena, bi uporeč. No, bilo pa s trdo roko. Bo pa ne bi mogel podpisati, če možno trdo roko. Jaz mislim, da je treba, se strinjam tukaj, da je treba zakon o slovi nadgraditi definitivno, tu sam sem bil, bom rekel, sem daj pobude do te smeri, jaz mislim, da je treba natančne neke stvari določiti. V končni fazi tukaj je zgled pri Američani, ta FISA korta, torej oni imajo sodišče, ki odreja te postege na strani, tudi tukaj se sklicuje na to, specializirano, bom rekel, za to zunanje obveščevalno dejavnost, ali neko tako rešitev, ali kakšen druga, ne vem, in hkrati tudi še okrepiti nek strokovni nadzor. Jaz mislim, da je treba direktorja kot takega razbremeniti te odgovornosti, da to počne sam. Definitivno, to je ena zadeva. In druga zadeva, jaz mislim, da seveda, če vlečem neko analogijo z ukrepi, ki so bili zapisani v zakonu o policiji do leta 2003, in tam je ustavno sodišče zmoglo zelo jasno veliko odločbo, kjer so povedali, da tajno delovanje in tako dalje, tudi ta mali ukrepi, da tako rečem, ki jih je imel direktor policije na razpolago, niso primerni, da jih izvaja policija sama, ampak mora iti vsaj na tožilstvo. In jaz mislim, da tudi bila neka analogija, ki bi veljala potegniti, in jaz seveda zagovarjam, da gremo v to smer. Hvala lepa. Ja, samo toliko, da si boste lažje predstavljali, kaj je tisto, kar smo mi odkrili v razlikah med Združenimi državami in Amerike in Evropo. Mene kot informacijsko pooblaščenko, kot človeka, skrbi predvsem tisto, kar se dogaja v tako imenovani bilateralni izmenjavi med varnostno-obveščevalnimi službami. To je popolnoma neregulirano. Podpišete sporazum dve državi med seboj oziroma dve varnostno-obveščevalni službi in si podatke izmenjujete. Povsod, tudi Slovenija ni izjema, kot smo slišali profesora Ribičiča, je bolj ohlapno varovanje podatkov nedržavljanov. V Sloveniji, recimo na mednarodnih zvezah, brez odredbe sodišča, na domačih zvezah strog sodni nadzor. V Združenih državah Amerike velja ustava samo za ameriške državljane, torej tam človekova pravica, državljanska pravica in ne temeljna človekova pravica pravzaprav. In ta bilateralna izmenjava je tista kalna, motna voda, kjer se dogaja pravzaprav največ zlorab, po mojem mnenju. Zdaj, kako in na kakšen način to v prihodnosti zregulirati? Andrej, mogoče kakšno tvoje razmišljanje v zvezi z varnostno-obveščevalnimi službami, kaj nas kot informacijskega pooblaščenca čaka v prihodnosti, pa ne govorimo o konkretnem inšpekcijskem nadzoru, ki trenutno poteka na Sovi. In ne bom zgubljala besed o zahtevi 33 poslancev, da pooblaščenec nima pristojnosti nadzirati Sove, tam je zadela v čelo. Ne? Ampak da je bolj filozofsko, Andrej. Pa Vuk, zate, isto vprašanje, no? Kako in na kakšen način vidiš kot prebivalec tega planeta možnost nadzora nad varnostno-obveščevalnimi službami? Ja, se bi mogel zelo abstraktno, sicer bom blizu kakšnih stanih podatkov. Pazi. Jaz definitivno mislim, da mehanizmi nadzora nad obveščevalnimi službami mora biti močni in najbrž ne takšni kot trenutno so. Informacijski pooblaščenci se ukvarja z vlastnim svojim podatkom, ampak a je to edini in da pravi učinkoviti možni nadzor, to moramo dobro pretehtati. Tudi ali lahko vodi obveščevalnih služb sami popisujo takšne odredbe, mislim, da je naša ustava tukaj zelo jasna, da se posebno strinjam s kolegoma. Se tiče obveščevalnih služb, v nasprotju so, v samem izhodišču so varnostnih podatkov po obveščevalnih službe ne grejo skupaj. Je pa težko pravzaprav res zagotoviti njihovo učinkovitost. Že samo to, kako prisluškuješ zadevi, kako postaviš nek filter. Ali to lahko telefonska številka ali tudi? No, prosti, Andrej, ti si tudi informatika. Ustavno sodišče je zapisalo nekonkretna številka, masovni zajem podatkov. Kako je v dobi digitalnih, modernih informacijskih tehnologij sploh to možno izvajati?
Ja, ali rabiš konkretno telefonsko številko, konkreten URL? Zelo verjetno, ne? Če nočeš biti neosredotočen, potem moraš neke konkretne filtre nastaviti. Pa moraš vse, a ne? Problem pa je v tem, kje se ti filtri nastavljajo. Ali se nastavljajo pri obveščevalni službi, ali se pri operaterjih. Kdo je tisti, ki filtrira in kdo je tisti, ki nadzoruje filtre. In tukaj smo na istem vprašanju kot pri tistem prejšnjem nadzora zasebnosti. Kdo nadzoruje algoritme, ki odloča o nas. Zasebni sektor, če dalje bolj nas profilira, tudi država nas bo vedno bolj profilira. To je ta odločitev, kdo je tisti, ki ima algoritme pod sabo, pravzaprav je zelo pomembno. Kajti iz mase nekdo mora nekaj ven izluščiti. V zadnje čase, če berete novinarske članke, Vuk, takoj ti bom dala besedo, seveda Amerika vse skozi zagotavlja, da varnostno obveščevalna služba, njihova NSA, predvsem deluje v boju proti terorizmu. Ne? Zadnje razkritje Edwarda Snowdna, industrijska špionaža, Siemens so nadzorovali. Zakaj je padel direktor CIA? Zaradi podatkov, ki jih je pridobila NSA in ker so ugotovili, da ima ljubica, je bil cel halo, ne? Amerika je taka lepa puritanska država in je letel. A je to boj proti terorizmu? Zame osebno seveda ne, pa verjetno nisem v boju proti terorizmu naloga varnostno obveščevalne službe, ampak upam si pa zatrdi, da industrijska špionaža, pa to ali ima to ljubico ali ne, pa pač res ne bi smelo biti delo varnostno obveščevalnih služb. Vuk, kje vidiš rešitve? Ja, najprej ta velika nadzora, je dobro pogledati to zblizu. Neki Vukov prvi zakon družboslovne termodinamike se glasi nekako tako, da na dolgi rok v vsaki dani konstelaciji premaga zmaga bolje motivirana in bolje organizirana skupina. Način, kako se je NSA lotil v globalne internetne arhitekture, pokaže, da so zelo motivirani in fajno organizirani. Na enak način je ta isti, tako motiviran in organiziran protagonist tudi v tej družbi, v stanju zhekati tudi druge ekosisteme in sisteme, ne samo tehničnega, tudi pravnega. Tu ni nobenih razlik, torej motiv je tu, akteri so tu. Če pogledamo verigo nadzora, kako ona zgleda, kako da FISA court je rubber stamp crap, imajo manj kot en promil negativnih odločb, give me a break, to je joke, to je torej zhekana. In še ne odločajo vsem, za evropske državljane jih je... To je, temu lahko reči, da je zhekano. Ne zanima. Snovalec sistema se je pustil zhekati, ni bil clever enough. Tu imamo recimo situacijo, ko še vedno nismo videli razen enega, jaz mislim, ali dveh, nismo videli sploh predsednikov političnih strank na isti fotki z računalnikom. Ljudje, ki jih oni rekrutirajo v svoje prve šalone stranke, so isto, mislim, enako tako neračunalniški ljudje. Tudi te, ki so, rečemo, na ti z to tehnologijo in temi medijskimi zmožnostmi, jo, kot vemo, zlorabljajo za zastrupitev javnega dialoga. Ta kulturni ali psihopatološki okvir, meni se da govoriti na ta način, ne brani nobenega preživetja, nobene inštitucije s tem svojim govorom. Ta dodatek javnosti ne daje zaupanje, da bodo politične stranke, takšne kot so, znale med sabo postaviti to, kot reče naš predsednik Pahor, dinamično ravnovesje, da bodo uspele zorganizirati dejansko delujoč, dejansko neodvisno in dejansko strokoven nadzor na tako občutljivim aparatom, ki je nedvomno vsaka družba potrebuje kot je varnostni sistem. Hvala Bog. Zdaj za še vprašanje za naše dve strokovnjake iz področja kazenskega prava. Tradicionalni kazenski procesni standardi očitno za delo policije in tožilstva ne zadoščajo več. Tatjana, kako vi vidite prihodnost policije glede na moderne informacijske tehnologije? Jaz vem, poznava se, zavedate se, da vseh igrač, ki so na razpolago, ne boste dobili. Kakšne pa verjetno da? Kako na policiji razmišljate o sedanjem kazensko-procesnem režimu in ali ga bo treba v prihodnosti vendarle na nek način to reči, spremeniti glede na to, kaj se dogaja na področju modernih informacijskih tehnologij? Hvala lepa. No, prej sem dobila dvakrat vprašanje, ali torej Trojanc v ZKPM bo... A zdaj boš povedala. Je bil premislek, da odja. Ne, nisem mogla odgovoriti in to je čisto iz preprostega razloga, ker ne vem. Ker to ni stvar vodstva policije, to ni stvar policije. Ampak je seveda v skladu z vsem pravnim redom, ki velja v Republiki Sloveniji. In tudi v skladu s smernicami informacijskega pooblaščenca, ki jih zelo pozdravljamo. Zaradi tega, ker seveda sledijo strogemu testu načela sorazmernosti pri pripravi novih policijskih pooblastil, vemo, kako se sprejema zakonodaja. V zakonu o nalogah in pooblastilih policije je zapisano, kaj je temeljna dolžnost policije.
Zadeva je pravzaprav zelo preprosta in zelo v bistvu tudi pozdravljam tale javni diskurs danes, zaradi tega, ker se mi zdi, da je pomembno, tako kot je rekel kolega Črnčac, da brez kakšnih EPP negativnih ali pozitivnih stališč povemo nekak realno situacijo oziroma povemo vzroke in posledice. Skratka, v zakonu o nalogah in pooblastilih policije je kot temeljno dolžnost zapisano zagotavljanje varnosti, spoštovanje človekovih pravic in pa krepitev pravne države. In za tem seveda slovenska policija absolutno stoji. Ljudje seveda upravičeno pričakujejo, da policija zagotavlja varnost in da je pri svojem delu uspešna. Toliko bolj, koliko v javnosti pride do kakšnega resnega varnostnega dogodka, momenta, ko recimo govorimo o kaznivih dejanjih na škodo otrok, o ugrabitvi malih otrok, vsi smo spremljali. Ja, no, na te strune je najlažje igrati, ne? Tatjana, se odločujem, ker vas... Skratka, tako kot je pravzaprav... tako kot je pravzaprav slovenska družba dovolj tehnološko razvita, seveda mora biti tudi kazensko pravna stroka dovolj sposobna, določiti pravne okvirje, v katerih naj deluje policija in pa varnostno-obveščevalne službe kot take. In seveda v nosilec zakona o kazenskem postopku je seveda ministrstvo za pravosodje. In v okviru ministrstva za pravosodje deluje medresorska delovna skupina, ki jo sestavljajo predstavniki različnih državnih inštitucij, daleč od tega, da samo iz policije ali pa iz ministrstva za notranje zadeve in tam že dalj časa poteka zelo strokovni diskurs glede IMSI lovilca in pa tudi seveda glede namestitve programske opreme. Zato tisti odgovor na vprašanje, ali programska oprema da ali ne, je bil sklep te delovne skupine na zadnjem sestanku 14. januarja, da je seveda o tej rešitvi potrebno voditi še nadaljno strokovno debato. Tako da seveda odgovor na vprašanje, ali bo ali ne bo, je v tem trenutku pravzaprav ne mogoče dati. Policija seveda nima nekega strašnega apetita po ne vem kakšnih tehnoloških igračah, namreč interes policije je seveda, da storilci za svoje kazniva dejanja odgovarjajo. Zaradi tega je seveda naš motiv, da svoje delo upravljamo strokovno in zakonito, ker želimo, da dokazi, ki jih zberemo v predkazenskem postopku, obveljajo tudi potem v nadaljevanju na sodišču, torej da lahko sodišče opre svojo odločitev na to. Tako da mi nimamo nikakršne želje po nekem množičnem nadzoru, ampak seveda želimo predvsem v primeru konkretnih utemeljenih razlogov za sum opraviti svojo nalogo, tako kot seveda država oziroma družba od nas pričakuje. Vse to razumem in seveda veliko krat se srečujeva na teh sestankih in polemizirava, se pa kar ne že šlo, pa jo tikam v mestni, da se tikava tam zdaj kar naprej se spet tudi mene. Štima. Eno vprašanje, Tatjana. Tisto, kar je mene kot pooblaščenko, bom rekla, zelo zabolelo. Ne? Policija je, vedela si, da te bom to vprašala, ne? Kupila IMSI catcher prej, preden je imela podlago v zakonu. A mi obljubiš kot Tatjana Bobnar, kot namestnica generalnega direktorja policije, ne vem kolikih direktorjev že prej, da tega ne boste več počeli. Da igračk ne boste kupili, preden ne bomo predebatirali in napisali podlago v zakon. Torej, mislim, da na ameriški sodišči dajo prisego na Biblijo. Ne? Jaz se zdaj tukaj le nimam. Tako da, torej, kar se tiče IMSI lovilca, ima seveda zadeva zgodovino. In sicer daleč 5 oziroma 6 let nazaj. Policija je pravzaprav ves čas stala na stališču, ki ga je nekako, do katerega je prišlo tudi Vrhovno državno tožilstvo, da zakon o kazenskem postopku že daje pravno podlago in sicer v tretjem odstavku 149b člena zakona za uporabo tehničnih sredstev pri izvajanju določenih prikritih preiskovalnih ukrepov, zato je seveda IMSI lovilec uporabljala. Ne za prisluškovanje, ampak za pridobivanje podatkov o opremi. To je potrebno poudariti. Zaradi diskusije, tudi z informacijskim pooblaščencem, je potem v letu 2013 bila sprejeta odločitev, da se to vendarle eksplicitno uredi v zakonu o kazenskem postopku.
ko smo mi delali primerjalno pravno analizo z ureditvijo v drugih evropskih državah, smo prišli do različnih rešitev od tega, da nekatere imajo to eksplicitno urejene, do tega, da nekatere evropske države, zahodne, ne bom jih omenjala zaradi tega, da ne bodo imeli podobnih težav z informacijskim pooblaščencem, uporabljajo IMSI-loviljac, vendar o njemu ne govorijo, ga nimajo urejenega v zakonodaji in tudi na sodišču ne pojasnijo, odkot jim podatki. Skratka, dogovor je bil, da se to vendar uredi v zakonu o kazenskem postopku, diskusija je stekla, teče že skoraj eno leto in na zadnjem sestanku mislim, da smo tudi s predstavnikom informacijskega pooblaščenca dosegli soglasje, kako naj bi člen izgledal. Ampak mašince so pa vse imeli prej, preden je bila podlaga v zakon. No, in če nadaljujemo, mi smo torej razlagali, mislim, da popolnoma korektno, ker ne na zadnje vemo, kdo lahko da, bom rekla, najbolj relevantno razlago zakona, vendar smo skupaj s kolegi iz Vrhovnega državnega tožilstva razlagali, da ta pravna podlaga vendar le obstaja. Tako da najna debata lahko poteka do jutri, zjutraj pa ne bova končali. Vendar, če nadaljujem, kar se pa tiče namestitve programske opreme, smo pa seveda tukaj skupaj z ministrstvom pravosodja šli kontra, pa zopet ni dobro. Torej, šli smo v tem smislu, da bi najprej uredili v zakonu, ne, pa potem še le nabavili to opremo, ki je izredno draga in tako ali tako naša finančna sredstva ne dopuščajo sedaj niti nabave, pa zopet ni vredo. Tako da mi prosim povejte, ne, predstavniki, na kakšen način bi se pravzaprav tega v prihodnosti lahko lotili. Zato smo napisali smernice in boste probali do tistih delati in nas prepričati, da tega trojanca res rabijo. Smernice, niste. Smernice, kot sem rekla, v policiji zelo pozdravljamo, pravzaprav smo tudi sami pozvali informacijskega pooblaščenca, ko smo po konferenci, ki je bila zelo zanimiva na pravni fakulteti o uporabi brezpilotnih letal v mesecu maju 2013, slišali tako pozitivne kot negativne učinke ali pa koristi teh brezpilotnih letal. Mi torej seveda vidimo, če lahko se zdaj dotaknem še teh dronov. Za hitro, da še kati dam besedo, ja. Ker se nam izteka, Tatjana, prosim. Okay. Torej, vidimo seveda določene koristi. Če vemo, da na letna ura recimo helikopterja stane 2000 evrov in več, vidimo zelo veliko korist uporabi brezpilotnega letala, recimo pri ogledu kaznivih dejanj oziroma pri ogledu naprimer naravnih nesreč, železniških nesreč in podobno. In seveda smo želeli najprej vse uskladiti z informacijskim pooblaščencem, sploh našo idejo na nekem takem brainstormingu in zaprosili informacijskega pooblaščenca, da nam poda smernice, tako da jih bomo z veseljem uporabljali, ko bomo nekoč, mora biti enkrat, končali strokovno diskusijo tudi o tem. Hvala. Super, hvala Tatjana. Katja, ali je treba spremeniti procesno kazensko zakonodajo, da se vrnem na izhodiščno vprašanje, ki sem ga zastavila Tatjani. Koliko moderne informacijske tehnologije lahko, če sploh, vplivajo na kazenski postopek? Zelo vplivajo na kazenski postopek. Jaz sem se kar nekaj ukvarjala v svojem delu in prva stvar, ki je, da seveda klasični kazensko-pravni koncepti niso več uporabljeni. Tako rekoč rabimo res novo kazensko pravo, kot pravi ena od raziskovalk na tem področju. Recimo, če dam primer, ne, hišna preiskava je zelo lepo urejena v Sloveniji. To so to klasično preiskovalno dejanje in z zelo lepimi varovalkami. Pred zahteva tožilca, predhodna sodna kontrola. Jasno mora biti, da mora postajati nek dokazni standard, se pravi, nekdo mora biti že sumljiv, da lahko to narediš in potem imate specifikacijo prostora in specifikacijo predmetov. Krasno. To seveda deluje v fizičnem svetu, v virtualnem pa ne. Se pravi, z drugimi besedami, to, kar se dogaja zdaj, je, da se na vseh nivojih pravzaprav podira te standarde. Rečemo, gremo po vrsti. Ne. Predhodne odredbe skoraj da več ni. ZDA recimo poznajo nekaj, če mu rečejo special need doctrine, ne, ker oni pravzaprav dopuščajo zelo široke preventivne preglede. To je tisto, kar je ključno. Ne. Kazensko pravo obstaja preventivno. Mi nadzorujemo široko maso ljudi zato, da bomo morebiti dobili enega, ne, ne vem, na milijon, ne, ki nekaj dela. Seveda s tem kršimo vsa možna pravna načela, od sorazmernosti, ne, do načela zakonitosti in tako naprej. Potem, ko imate enkrat računalnik, kako lahko vi definirate, kaj boste zdaj točno pregledovali? V hišni preiskavi vam fizični prostor omeji predmet preiskovanja. Če iščete drogo, ne gledate intimnih dnevnikov, ne gledate telefona, če imate pa enkrat računalnik, nihče ne more več reči, kaj je zasebno, kaj je javno, da se odpre popolnoma nov prostor. In zelo težko je z ex post kontrolirati, kdo je kaj delal, kako so do česa prišli. Tako da tukaj sta po moje dve rešitvi. Ena je
zelo stroga ekskluzija. Zdaj pa žal tudi Slovenija stopa med tiste države, kjer pravzaprav rahlamo ekskluzijo, ne samo namesto, da bi ostrožila ravno za teh stvari. Druga stvar je to, kar vedno je informacijski pooblaščenec govoril, pooblaščenka, da je treba že v tehnologijo graditi te varovalke. In tretja stvar je po moje pa ta zelo važna, zelo pomembna sodna kontrola. Ali in pa seveda na vseh nivojih, preden se piše zakonodaja, se pravi, ali nekaj res potrebujemo. Zdaj pa ta res, seveda, jaz to, da fino, če bi imeli kamere povsod, da bi lahko vse gledali, seveda to res potrebujemo, če hočemo vse preprečati. Ampak drugo vprašanje je, kaj s tem zgubljamo. Se pravi, na eni strani imamo to, ali res nekaj sploh privede do želenega cilja. Vsakič znova, ko sem na angleških letališčih, pa gledam tiste njihove procedure. Ne? Pa grem iz Italije v Anglijo, pa seveda je totalna razlika med tem, kaj v Italiji, pa med tem, kaj v Anglije. Pa ravno tako ne ljubim. Se sprašujem, a to, kar tam počnejo, res kaj preprečuje? Ne? Moje, reka nestrokovno, pa globoko intuitivno pripričanje je, da ne. Ne? To, da moram jaz mleko probati za mojega otroka, ne vem, ali bo to res preprečilo teroristični napad. Ampak to, kar hočem reči, je, kaj zgubljamo. Ne? S tem nadzorom, popolnim, s popolno kontrolo, zgubljamo vse, kar je človeškega. Humanost, iniciativnost, svobodo in kreativnost, če hočete. Postajamo nekaj, kar nekdo želi, da smo. Ne? Pa sva spet pri argumentu, nimam ničesar skrivati. Ja? Če nimam več ničesar skrivati, nisem več jaz individuum, tak, kot sem. Ne? Ali s drugimi besedami zgubljamo demokracijo, zgubljamo svobodo. Jaz mislim, da ste vsi zelo dobri govorci, a lahko vsak v 10 sekundah odgovori na tole vprašanje. Ali mislite, da bomo zasebnost v prihodnosti izgubili? Andrej. Jaz mislim, da ne. Sam pot do tem bo še dolga. Veliko bomo še morali izgubiti, da bomo nazaj pridobili. Vuk. Sam redefinirati bomo zadevo, ta kuhanja žaba princip je v teku, osnovni bil skok v našem zaznavanju žabe. Se bomo navadili, po drugi strani bomo ja probali uveljavljati človekove pravice, ampak ta je težka. Katja? V tem pogledu, v tem razumevali, ki ga imamo danes, bomo po moje izgubili zasebnost. Zato, ker prihajajo nove generacije, ki imajo popolnoma toliko dost dolgo zasebnost. Tatjana? Ta ne dela, ne? Vedno probam. Na gor. Torej, jaz menim, da je odgovor na to vprašanje, kako je zasebnost, je seveda v veliki meri tudi stvar, ustavnega prava. Ustavno pravo je po mojem mnenju tudi tisto, ki bo dajalo v prihodnosti, glede na razvoj tehnologije, vprašanje, ali bo pravica do zasebnosti splošna na ta način varovana pravica, kot je sedaj. Damir? Ne, jaz mislim, da je to sistem orožje, proti orožje, vsaka tehnologija. Jaz mislim, da pač zakonodajo je treba hitreje prilagajati. Bi pa želel še kolegico, evo, tukaj javno pozva, da policija ne pripravi še od leta 95, koliko posegov je bilo in tajnih stopov v stanovanje in izvedenih prisluškovanj po veljavnem ZKP-ju to analizo, koliko teh zadev je bilo potem tudi na koncu sprocesiranih. Jaz mislim, da to je lahko ena dobra strokovna podlaga, da se pogovarjamo o trojancu, katerega seveda v osebno in tudi v iniciativi, ki smo podpisali v Evropski Sloveniji, ne podpiramo. Ok, profesor? Jaz sem pred 15 leti imel eno predavanje za študente in so zlasti nekaj kolegice mlajše so obločiti mlede po tem predavanju, ko sem govoril, koliko je tega video nadzora. Bloga je 100 do 150 krat manj, kot da je ta trenutek. Tako da se jaz tudi bojim, da se bolj navajamo na izgubo zasebnosti, kot pa bi jo lahko obrovali. Prehajamo v Truman Show. Tatjana, replika Damirju. Ja, seveda. Torej, potrebno je pojasniti, da ne bo kakšnega nerazumevanja, ker v zadnjem času do tega pač nažalost prihaja pri napačnem interpretiranju, zakaj pravzaprav pri namestitvi programske opreme gre. Gre v bistvu za omogočanje prikritega preiskovalnega ukrepa, ki ga policija že izvaja na podlagi odredbe preiskovalnega sodnika, in sicer nadzor elektronskih komunikacij s prisluškovanjem in snemanjem, ker se dogaja, to namreč naši kolegi ugotavljajo, da določene osebe, torej osumljenci kaznivih dejanj, najhujših kaznivih dejanj, organiziranega kriminala, kriminalnih združb in podobno, slišimo, da rečejo, nehajva se pogovarjati po telefonu, greva na drug način, torej na Skype ali na kaj podobnega. Zadeva je kriptirana in seveda policija ne more izvajati
tega že uzakonjena, kot sem ga rekla, prikritega preiskovalnega ukrepa. Mi seveda bomo pripravili in že pripravljamo vse analize, tudi glede 151. člena, ki ga je kolega omenil. Potrebno se pa seveda zavedati, kar ni bilo omenjeno, da je princip delovanja obveščevalne službe, in mislim, da kolega Črnčac v policiji nikoli ni delal, in princip delovanja varnostne službe povsem drugačen. Namreč, policijo ves čas usmerja državni tožilec, izvaja nad njo nadzor, prav tako tudi potem v nadaljevanju preiskovalni sodnik in seveda sodeči senat, in policija nima ostankov kot obveščevalna služba nekje v svojih arhivih, temveč vse svoje delo zaključi ali s poročilom ali s kazensko ovadbo. Bomo enkrat naredili samo debato o trojancih, ki se bodo spet pojavili na tapeti. Mogoče imam en predlog za policijo, ne? Pa dejte Microsoft zaprositi, mogoče vam bojo dal pa backdoor do Skype-a, tako kaj NSA-jo, pa bo zadeva rešena, ne? Spoštovani kolegi in kolegice, najlepša hvala, no, ker ste se odzvali našemu povabilu in popestrili ta današnji dogodek z lucidnimi razmišljanji o zasebnosti. Sama naj pa zaključim s tem, kaj se pravzaprav dogaja v prihodnosti, zakaj jaz osebno menim, da zasebnost ne bo izginila. Vsaka akcija države ali zasebnega sektorja že terja določeno reakcijo. Danes na trgu že obstajajo oblačila, ki so takšna, da zmotijo videonadzor in face recognition. Nek študent v Ameriki je naredil načrt mesta brez dronov, droneless city. Skratka, razmišlja se tudi v modernih informacijskih tehnologijah in v modi, ne, o tem, kako zaščititi zasebnost kljub temu nadzoru, ki ga je dan danes vse več.